Dobar dan, moje ime je Damjan in dobrodošli na mojem YouTube kanalu, kjer vas večkrat vzamem sabo na kak izlet. Danes se bomo sprehodili skozi center Slovenskih Konjic, na to pa po gozdni poti do Konjiškega gradu. Če vam bo video všeč, dajte stisnite palec gor, naročite se na kanal in pogledajte do konca, da vidite še posnetke z dronom. Uživajte! To pa bilo zdaj vrhunsko. Vse vem, da vam vsak izlet priporočam, ampak tega vam pa res. Sploh, če imate male otroke, jim bo raziskovanje teh zapuščenih poti po propadlem gradu, Konjiškem gradu, zelo zanimivo. Nič, to je pa to. Upam, da ste uživali video.
stisnite palec gor, če vam je bil všeč. Dajte se naročiti na YouTube kanal in se vidimo v naslednjem. Ajde, čau!